CodeWeek oziroma Evropski teden programiranja je projekt, ki se fokusira na poučevanje, spodbujanje poučevanja digitalnih veščin. Seveda pač kot razkriva imena je v središču naše pozornosti, naših interesov programiranje kot pač neka kraljica med digitalnimi veščinami. Projekt poteka nekako po 50 državah, po Evropi, pa tudi širše po svetu, kjer ambasadori spodbujamo šole, učitelje, mentorje, programerje, delodajalce, naj se upogumijo in kako uro svojega časa namenijo temu, da prenašajo svoja znanja na mlade, na recimo svoje bodoče tudi delojemalce, zaposlene. Evropska komisija nam je letos zadala en zanimiv cilj in sicer naj bi oziroma bomo do leta 2020 v izobraževanje v okviru CodeWeeka, v okviru tedna programiranja, vključili vsaj 50% učencev. Ja, in to je zelo pomembno. Zelo pomemben cilj, ki se ga bomo potrudili izpolniti, doseči. Zaradi tega, ker v Sloveniji nimamo sistematičnega izobraževanja digitalnih veščin. Učni načrti to sicer lepo pokrivajo, ampak v praksi se pa rezultati ne pokažejo kot zelo uspešni. Za enkrat, razen mogoče enega leta računalništva in informatike v srednjih šolah. Evropska komisija ocenjuje, da nam bo do leta 2020 v evropskih državah primankovalo nekje 1 milijon zaposlenih za znanje informacijskih in komunikacijskih tehnologij. Tudi zato je zelo pomembno, da se naredijo neki koraki naprej, da pridemo do nekih resnih sprememb na tem področju. Poleg tega so pa seveda digitalne veščine pomembne zaradi tega, da lahko mladi in pa odrasli, starejši aktivno sodelujemo v digitalni družbi, v digitalnem svetu. Pravkar so bili objavljeni rezultati raziskave DESI, to je tako imenovan indeks digitalnega gospodarstva in družbe, ki kaže, da je Slovenija nekje na 15. mestu med 28 evropskimi državami in je še vedno nekako pod evropskim povprečjem. Tudi v primerjavi z lanskim letom nekega napredka nismo naredili oziroma smo na področju razvoja kompetenc, znanj, digitalnih veščin celo malenkost nazadovali. Delež zaposlenih za znanje informacijske in komunikacijske tehnologije je prav tako po podatkih DESI-ja samo 3,5%, kar pomeni, da se že zdaj pozna v Sloveniji v gospodarstvu pri podjetjih izjemno pomankanje ustrezno izobraženih kadrov in s tem seveda ne mislim, da nam danes in nam bo prihodnje še toliko bolj primankovalo samo programerjev in inženirjev, ampak tudi zaposlenih strokovnjakov na številnih drugih področjih, ki bi obvladovali tehnologijo dovolj, da bi lahko dela upravljali v prihodnosti. Torej govorimo o poklicih na področju turizma, na področju zdravstva, v izobraževanju, ne nazadnje tudi v kulturi. Torej brez digitalnih veščin v prihodnosti tudi ne bo šlo.